Osem junakov se je pred skoki dodobra pripravilo na poseben športni izziv, saj so nastopili na tekmi v smučarskih skokih v Sestržah. Tamkajšnjo športno-kulturno društvo je o pomoči občine Majšperk po letih 2008 in 2010 tretjič izvedlo zelo zanimivo in atraktivno tekmovanje na sestrški skakalnici. Letos potekajo tretjič, so nekaj posebnega in zelo smo ponosni, da to tudi pri nas organizira naše društvo na Sestržah. Kako ste videli skoke teh junakov, ki so si danes upali in so odskakali te tri serije? No, jaz si prav gotovo ne bi upala, ne? Niso tako nezahtevni, kot bi si morda predstavljali. Ne? In mislim, da za ta teren 22 metrov je kar lepa dolžina. Domači veteran Janko Jus je najdlje pristal pri 22 metrih. Kar dvakrat je dolžino dneva 22 metrov skočil tudi zmagovalec pri članih Boštjan Matjašič. Jaz mislim, da sem zelo dobro zapravil svojo nalogo. In mislim, da danes ni šlo dalje, da ne bi šlo niti dalje. Tudi če bi mogoče hitrejša proga bila, drugače 25 metrov je tu skoraj kritična točka. Rekord skakalnice tako ostaja 23 metrov. Kljub temu, da tokrat nismo videli nove najdaljše znamke, smo videli v prvi vrsti kar varno izvedene skoke s starimi smučkami na avtomate. Danes so bili zelo varni skoke, ni bilo problemov. To, kaj sem imel jaz nekaj padce, to je bilo ekstrem, drugače pa bilo zelo varno. Pri mladincih je zmagal David Kvar, medtem ko je bil pri veteranih najboljši Janko Jus. Med petimi člani je bil tretji Niko Jus, drugi Davor Čuš in prvi Boštjan Matjašič. Ta zmaga mi pomeni zelo veliko, ker skoki so tu odlično, fajn je skakati, nisem prveč, tu sem zdaj drugeč. Ampak hitrosti pa ni. Športno-kulturno društvo Sestrže se je potrudilo z izvedbo tekmovanja v smučarskih skokih in gledalci so lahko uživali v treh serijah. Skupno je bilo izvedenih 24 skokov, kateri so bili zares zanimivi za pogledat. Naša splošna ocena, vsaj moja osebna, kar se tiče, je zelo dobra. Saj smo videli, da so eni skoki bili zelo lepi, naši organizatori so se zelo potrudili. Lahko bi bilo še malo več tekmovalcev, vendar se pač niso udeležili. Upajmo, da bo drugo leto več tekmovalcev in da bo mogoče padel kakšen novi rekord skakalnice. Za vas iz tekme v smučarskih skokih v Sestržah Stanislav Zebec in David Breznik. Po najnovejših podatkih naj bi bila gradnja kulturno-kongresne dvorane v Dominikanskem samostanu s 370 sedeži s prvo fazo končana marca ali aprila. Kot kaže, počasi prihajamo res k zaključku. Pogovarjamo se še o roku in ga usklajujemo, najverjetneje bo nekje začetku aprila. Finance so bile problem pač strani ministrstva za kulturo, ki so financirali ta konzervatorska dela. Ti so dobili, koliko so dobili in so zato naredili, kolikor so lahko. Ostaja še dosti nedokončanega z njihove strani. Drugače pa neke vrednost investicije kot take ostaja v okvirih predvidenih v investicijskem programu. To je slabe 4 milijone za prvo fazo. Tehničen pregled pa naj bi vendarle izpeljali v marcu, uporabno dovoljenje pridobili v začetku aprila. Na to pa seveda sledi druga faza. Torej, decembra smo se prijavili na šesti poziv regionalnega razvojnega sklada, kjer pričakujemo za investicijo v vrednosti 1.600.000, približno slabih 1.100.000 iz Evrope. Za ta denar bi mi statično ojačali še ostali del objekta, zamenjali bi strešno konstrukcijo na ostalem delu objekta in tudi kritino, zamenjalo bi se stavbno pohištvo in še neke ureditve, neke zunanje ureditve bi se še izvedlo. Ne? Predvidena investicija, da bi se začela torej takoj, po sklepu bi začeli z razpisom za izvajalca in za samo izvedbo. Zdaj sklep pričakujemo vsak čas, tako da imamo tudi načrtovano investicijo, da se že zaključi v tem letu. Slovesno odprtje kongresno kulturne dvorane pa je predvideno 20. julija 2013, ko se na Ptuju pričenja festivalsko poletno kulturno dogajanje in prireditve ob prazniku mestne občine Ptuj. Oh.
Pri Ptujski žitnici gre za največji tovrstni objekt v Sloveniji. To je objekt, v katerem bi lahko bile različne razstave, različne zbirke, skratka možnosti za namembnost je več. Zato so tudi že pred mnogimi leti pripravili različne idejne projekte, od tega, da bi bil tukaj vinogradniško-vinarski muzej, da bi tukaj bil etnografski muzej oziroma etnografske zbirke, celo tukaj naj bi bila neke vrste glasbena akademija v okviru resnično nekega kulturnega centra in podobno. Vendar se je vedno znova zapletlo pri denarju, zato notranje prostore muzealci še vedno uporabljajo za svoj depo. V tem objektu imamo največji depo, v tem objektu to resnično so predmeti, ki prihajajo iz celotnega terena, ki ga pokriva naš muzej, in kar je zelo pomembno, mi se pripravljamo na to, da bomo ta depo spremenili v ogledni depo. To pa pomeni, da bo lahko posebna ciljna skupina, ki hoče videti tudi, bom rekel, več kot je v samem muzeju, namreč tam je prostor omejen, bomo to tudi omogočili. Da pa se zadeva uresniči, pa bo potreben kak evropski projekt, pa tudi javno-zasebno partnerstvo. Zelo uporabna je klet, kajti klet je dejansko obokana, je v odličnem stanju in menim, da bi to bilo treba izkoristiti resnično ali za gostinske namene ali nekaj podobnega. Glede števila deponiranih eksponatov pa? To je zelo resno in provokativno vprašanje, vendar, ko je muzej sprejemal vse objekte v upravljanje, smo morali narediti tudi popis. Sigurno gre na tisoče predmetov, mi to številko tudi imamo, ampak resnično v natankosti je nepoznam. Gre pa potem, kar smo videli, res za ogromno število najrazličnejših predmetov, ki segajo na vse zvrsti delovanja našega muzeja. Za vse, ki ste dobili kakršnekoli skomine, da bi si kaj izmed deponiranega prisvojili na protipraven način, še informacija, da je tudi žitnica kot grad varovana z najsodobnejšim alarmnim sistemom, ob tehničnem varovanju pa objekt varujejo tudi fizično, in sicer z dobermanko. Leta 1913 so na Hajdini na pobudo takratne duhovščine ustanovili kulturno društvo. Dvorana, v kateri deluje še danes, je bila sicer manjša, zgrajena že takrat. To društvo se je najprej imenovalo bralno društvo in namen je bil predvsem širiti bralno kulturo med mladimi, potem pa dvigovati narodno zavest. To so počeli skozi petje, pesmi, recitacije in pa seveda uprizarjali so tudi prve igre. Delovanje je skozi leta nihalo. V desetih desetletjih beležijo štiri pomembnejše vzpone. Prvi je bil od ustanovitve do predvojnih let okoli 1940. Ljudje so začeli s kulturnim udejstvovanjem ponovno 1946 in zelo aktivno vztrajali vse do 1962. V 80-ih naj bi bilo tako imenovano zlato obdobje, ko je najbolj cvetela dramska dejavnost. Na to pa je od 97. leta pa do danes spet en ponovni vzpon in v tem zadnjem obdobju imamo v bistvu štiri sekcije, ki aktivno delujejo. Dramska sekcija, ljudske pevke, ljudski pevci in od leta 2004 lutkovna sekcija. Obletnico praznujejo že od konca preteklega leta. Ker je društvo v preteklosti najbolj zaznamovala dramska dejavnost, so v praznični program vključili gledališki abonma za otroke in odrasle, različne koncerte in večer ljudskih pesmi. Abonma bodo zaključili s predstavo Svobodni zakon v izvedbi Tadeja Toša in Nataše Tič-Raljan. Osrednja slovesnost ob praznovanju stoletnice kulturno-prosvetnega društva Stane Petrovič bo 24. junija pred Hajdinsko občinsko stavbo. Do takrat se bo zvrstilo še nekaj zanimivih kulturnih prireditev.
Že takoj po odprtju prenovljene zgradbe mestnega gledišča Ptuj, katere lastnik je še nadaljnjih 10 let Hipo Leasing, so se pričele pojavljati prve težave. Gretje ni delovalo, kot bi moralo, stene so se pričele luščiti, steklene prozorne stopnice lomiti, tako da so zdaj zakrite z oblogo. V stenah je nenormalno veliko vlage, fasada pa je naluknjana, saj so štukature bile narejene kar iz stiroporja. Glavna težava, ki pa ni le lepotne narave, pa je balkon, ki je zdaj nad vhodom postal smrtno nevaren. Kako dolgo bo še mogoče stati na balkonu mestnega gledališča Ptuj? Je to dobro vprašanje, ker danes jutraj, ko so moji delavci prišli gor, so odkrili en lep kos kamna, ki je visel tukaj in ki bi lahko nekomu padel na glavo. Mene je zgrozilo ob dejstvu, da imamo jutri otroški abonma. Ni mi preostala druga, kot da zaprem ta sprednji del teatra, ker je dejansko stvar nevarna. Stopnice spodaj razpadajo, balkon razpada, kosi bodo počasi začeli padati dol in samo groza me postane v misli, da bi lahko eden od 500 staršev ali otrok, ki jutri pridel na otroški abonma, dobil ta več kot 20-kilski kos kamna na glavo. O težavah, ki gledališče ima s stavbo, je v preteklosti že bil obveščen lastnik, Hipo Leasing. Julija, lansko leto smo mi obvestili Hipo Leasing o teh napakah, to se pravi o stanju balkona, o tem, da nam zamakajo pisarne tam spodaj in o kupu drugih stvari. Potem sem nekajkrat še urgiral, septembra smo potem dobili končno njihove nadzornike, gradbene stroke, ki so si stvar ogledali in so rekli, da bo to treba sanirati, od takrat naprej pa stvar stoji. Glavni vhod v gledališče in stopnice so trenutno zaprti. Vseeno pa. Gledališče ostaja odprto, vstop publike bo skozi nekdanjo kavarno, ampak ta sprednji del tukaj bo pač potrebno zagraditi. Na težave s stavbo so se že odzvali tudi na mestni občini Ptuj. Mojca Horvat, ki je v bistvu nekako glavna tukaj na občini za gradbeno stroko, je prišla skupaj z nadzornikom iz Dominikanskega samostana. On je potem odstranil ta kamen, ki leži tu zadaj, tako da zdaj ta najhujša nevarnost je odstranjena. Kako pa bo stvar tekla dalje? Jaz ne vem, dal sem poklicati gradbenega inšpektorja, ker sem prepričan, da tukaj gre za primer nevarne gradnje. Zgodbo mestnega gledališča Ptuj bomo na ptujski televiziji PTV spremljali še naprej. Zasedanja otroškega parlamenta so doživele nekaj sprememb, ne le na občinski, temveč tudi na nacionalni ravni. Mladi tako tokrat razpravljajo po načelu iz debate v akcijo. Odločili smo se, da so se v prejšnjih letih otroškega parlamenta udeleževali predvsem tisti dobri retoriki, ki so imeli veliko zapovedati, besede so bile pa bolj prazne. Zato smo leto se odločili, da bojo po šolah delali drugače. Učenci se bojo sami odločili, kakšne akcije želijo izpeljati in potem bojo sami nekaj naredili, torej ukrenili nekaj glede tega in bojo svoje težave spremenili v neke nove cilje. Mladi parlamentarci leto zasedajo na temo odraščanja, ki je pomemben del na prehodu iz enega življenjskega obdobja v drugo. So ugotavljali, da je zelo široka in to jim ni bilo najbolj všeč, ker niso vedeli točno, v katero smer naj se spustijo. Po drugi strani pa se mi zdi, da jim je šlo čisto dobro in so našli res vsako šolo tiste stvari, ki jih pač najbolj pestijo. In kaj osnovnošolcem pomeni odraščanje, kako so se ga lotili v svojih razpravah? Meni samo pomeni nekako spreminjanje, pridobivanje informacij, postajati bolj zrel in pa odgovoren. Nekako pa med tistimi iskanjami rešitve v bistvu ne smemo pozabiti na neko upoštevanje vrednot in pa na spoštovanje drug drugega. Pa steh in radostih odraščanja, tako da ne bomo povedali vse, kar je dobro, ampak tudi vse slabe stvari. Recimo velik del z tega so družina, pa vzorniki, pa družba, v kateri živimo. Otroški parlament je program, ki nosi veliko večji pomen, kot mu ga morda pripisujemo, saj pri otrocih vzpodbuja razpravo, lastno mišljenje, razvijanje odgovornega odnosa do soljudi in okolja. Tisti najboljši bodo interese svojih sovrstnikov zastopali na Državnem otroškem parlamentu v Državnem zboru 8. aprila. Športni delavec in v prvi vrsti velik ljubitelj nogometa Franc Matjašič si je omislil posebno praznovanje rojstnega dne. Svoje soigralce in prijatelje je povabil na tekmo v malem nogometu. Dogodek se je imenoval Mojih 100, saj je nani matematično seštel dva svoja pomembna življenjska mejnika. Jaz sem bil vedno sklon k temu, da sem praznoval neke čudne obletnice in leto se je slučajno poklopilo tako,
da je mojih 100, mojih 156 let življenjske dobe in 44 let nogometne dobe kot aktivni igralec. Matjašič je še zmeraj aktiven kot igralec, saj kot veteran igra za nogometni klub Hajdina. Še vedno obstaja tista edina ena stvar ljubezen do tega športa. Nikoli nisem v bistvu hodil biti gladiator v tem športu, ampak vedno uživati in se zabavati in imel in s tem šport imeti rad. In tako je nogomet ostal v meni, še vedno ga imam rad, še vedno uživam in dokler bom lahko, bom šel naprej. Nani je svojo nogometno pot pričel kot pionir pri Mariborskem železničarju, nato pa je kot član igral v vseh najvišjih slovenskih nogometnih ligah. V zadnjih letih je tudi aktiven kot član Medobčinske nogometne zveze Ptuj. In v športni dvorani center je ob njegovi stotki bila prav posebna nogometna tekma. Super, sem zelo vesel, sem ponosen, da imam take prijatelje, da imamo skupaj radi šport kot nogomet in da smo se imeli zelo, zelo fajn. V športu je prevečkrat v prvem planu rezultat, a na revijalni tekmi med modrimi in belimi rezultat tokrat ni bil v uspredju. Pa vendarle, kot se spodobi, je ob jubileju zmagala modra ekipa Franca Matjašiča Nanija z rezultatom 7-5. V eni izmed preteklih kronik smo že poročali o stanju v vrtcih na Ptuju, ki po več kot 40 letih od odprtja že zdaleč več ne zadoščajo tendencam k energetski varčnosti. In ravno o tem se je razpravljalo tudi na zadnji seji mestnega sveta. Potrebna je bila novelacija investicijskega programa, in sicer v vrednosti približno 1 milijon evrov. Zato se bi saniralo 7 objektov vrtca Ptuj, energetsko saniralo, in sicer gre za sanacijo ovoja, strehe pa stavbnega pohištva. Seveda so prve želje po sanaciji bile večje. Prej v prvem investicijskem programu smo predvidevali še toplotne črpalke, termostatske ventile, zdaj pa je to postal neupravičen strošek, zato smo morali to ven črtati. Kakorkoli že. Po zeleni luči bodo vrtci na Ptuju po zimi končno toplejši, v času poletnih temperatur pa bodo v igralnicah, kjer preživljajo čas naši najmlajši, temperature znosnejše. Ob 10. obletnici svojega delovanja so si ptujske soroptimistke zadale velik cilj. Z dobrodelnim projektom zbrati sredstva za nakup mamografa, ki ga ptujska bolnišnica več kot krvavo potrebuje. Naše delo v letu 2012 je bilo podrejeno zbiranje denarja za projekt mamograf. V začetku lanskega leta smo imeli koncert za 8. marec, dan žena. Organizirali smo ga na Ptujskem gradu tako vsako leto. V mesecu maju smo v Ptujskih termah skupaj z Radio Tednikom Ptuj in KPŠ koncertom smo imeli koncert za mlade. Seveda so bile še decembrske stojnice, ki smo ponujali pecivo, ki smo ga spekle same in tudi ta denar je bil namenjen za mamograf. Od leta 2011 pa do danes so zbrale 95.344 evrov. Pri akciji zbiranja so pomagala številne podjetja, politiki, kulturniki in športniki. Na dobrodelnost ptujskih soroptimistk je ponosna tudi vršilka dolžnosti direktorice Mirjana Bušljeta. Jaz bi se društvom soroptimistkam prav lepo zahvalila, ker v bistvu dejansko v teh današnjih kriznih časih je zelo z veliko težavo zbrati tako veliko količino denarja za nabavo enega takšnega aparata, kot je mamograf. Vsekakor mi smo zelo veseli, da ste ogromni del zneska, to se pravi skoraj 100 tisoč, kot pravite, zbrale same, preostali del bo v bistvu bolnišnica namenila. Aparat ocenjujemo nabavo v višini nekje 200 tisoč in ta del bo torej prevzeti na naše stroške. Razpis je že pripravljen in je tudi bo šel v ponedeljek, torej na javni portal. Objavljen bo 3 tedne in pričakujemo, da ne bo velikih nekih zapletov, da bi lahko mamograf že dobili tam nekje v roku 2 do 3 mesecev. Sicer se bodo po končanem zbiranju sredstev za mamograf posvetile dobrodelnim akcijam, ki so jih izvajale že predtem. Načrtujemo v mesecu avgustu ponovno razpisati štipendijo, in decembra zbirati denar za otroke, ki so pomoči potrebni. Vabljeni danes ob 19. uri v slavnostno dvorano Ptujskega gradu na tradicionalni koncert ob Dnevu žena, kjer še lahko prispevate svoj delček v mozaiku zbranih sredstev za mamograf, ki bo reševal življenja nas in naših bližnjih.
Po dolgih in trdih pripravah čaka Dejana Zavca v Barclays centru v New Yorku izredno pomemben obračun proti Keitu Thurmanu. 24-letni Američan je do sedaj še neporažen, saj ima v statistiko upisanih 19 profesionalnih dvobojev, katere je vse dobil in one time je kar 18 svojih nasprotnikov premagal predčasno z knockoutom. Ja, jaz moram rekel, da nikako ne bi želel nikogar podcenjevati, kaj še le zapostavljati oziroma postavljati neki položaj, ki bi bil manj vreden od mojega. Jaz bom rekel, da se ne obremenjujem z njegovo statistiko, obremenjujem se s seboj, kaj ti vse je možno. Če stvari se poklopijo tako, kot se morajo poklopiti, potem je vse možno. Seveda, kot sem že omenil, da spoštujem njegov rezultat, njegov bom rekel, zagon in željo, vendar to ni uvira, da jaz ne bi zmagal to večer. Mr. Sympathicus in njegov trener Dirk Jamski sta se Thurmana do dobra ogledala, te sta že pripravila tudi taktiko za dvoboj. Kljub impozantni statistiki pa Zavčev trener meni, da je njegov varovanec boljši bokser in bo na koncu tudi zmagal. Ja, Keith Thurman je en junger, hungriger bokser, der noch nie verloren hat, der aber auch noch nie mit jemandem im Ring stand, der wirklich gewinnen wollte. Es waren immer Gegner, die, naja, waren auf dem Weg nach unten. Und jetzt bekommt er einen Gegner mit Jan, der wirklich siegen will und ich glaube, zu stark für Kieses. Kies ist ein guter Boxer, aber ich glaube, er ist nicht so hart und nicht so stark wie Jan. Po trenutnih informacijah si bo dvoboj uživo ogledalo vsaj kakšnih 50 navijačev. Tak, ja posebej bom rekel, sem neskončno hvaležen, vem pa, da tudi marsikje, marsikoga, bom rekel, situacija unemogoče, da bi šel to pogledati v živo, čeprav je želja tudi neskončna. Tako da bistvo za vsakega doma in pa seveda za vsakega še posebej, ki bo v Ameriki, bom zelo, zelo vesel. Dvoboj proti Keitu Thurmanu bo izrednega pomena za Dejana Zavca, saj mu le ta v primeru zmage odpira nove športne poti. V New Yorku bo šlo za borbo za WBO izzivalca, kjer bo zmagovalec dobil priložnost, da se bori za naslov svetovnega prvaka proti Američanu Timothyju Bradleyju.